kakšno lepo obeležje. Živijo, tole je Kanal v naravo, moje ime je Peter in dobrodošli v Posočju. Na tem razpotju sem začel pa tudi mojo krožno turo, mogoče pa tole tudi dober trenutek, da vam povem plan za danes, ne. Tisti, ki ste malo bolj domači v teh koncih, ste najbrž ugotovili, da sem za izhodišče zbral Drežnico. To je naselje, planota nad Kobaridom. En kup lepih stvari imate tle za videti. Od slapov, muzeja na prostem, iz prve svetovne vojne, planin, korit, razgledišč, pohodniških tur seveda. V glavnem, tukaj je tudi eno od izhodišč za Krn. Ja, spet grem na Krn. V zadnjem cajtu sem veliko v tem pogorju. Gor grem po poti Silva Korena. To je v narekovajih plezalna pot, mi je še ne poznam. Dol se bom pa vračal čez greben Krnčice, pa potem planina za Pleč. Pa če se mi bo dalo skočil še slap, Curk, meni se zdi posnet, okoli 70 metrov visok slap, pa se po krožni poti vrnem sem na dol. Dober plan, ne? Ajde, gremo. Zadnjič mi je napisal, da nič novega ne povem v videih. Sem rekel, da po 350 videih, ki so na kanalu, da je pa že težko kaj ful novega povedati. Ampak mogoče pa se najde, ne. Kar nekaj vas sprašuje za čevlje, kako se obnesejo. ProAlp S2, zdajle imam po mene 10. tura, vrhunski so, super. Všeč mi je, ko so visoki, ne da ti gleženj stisne, ampak
malo bolj mi nogo fiksira, da se mi ne voz. Pa po meliščih mi gre malo težji pesek noter. No. Sicer pa zaenkrat zelo zadovoljen. To je to. Udobni, lahki, kaj še, nič mi ni vroče not. Je edin, pač bosonogi so in če niste navajeni take obutve, pa vam svetujem, da če si jih kupite, da najprej testirate na kakšnih lažjih poteh, pa tako, da se vam noga navadi, ker noga se mora ojačati, podplat se mora ojačati, ker s temi penastimi supergami pa tako, pa s čevlji jih čisto razvadimo in pol podplat ne odpravlja več svoje funkcije. S temi čevlji pa pol spet zbudiš to, ampak vidite, nekaj časa rab podplat, da se navadno. To je mogoče nekaj novega. Po nekaj 100 metrih zapustimo cesto, pa spet zagrizemo v klanec. Prav neverjetno je, čiste tišina je, tudi ptičev ni v gozdu, pa zdaj že 20 minut o tem razmišljam, neverjetno je. Tole pa zgleda, da je nekdo nedolgo nazaj rihtal to pot, mislim tako, rečemo zadnjemu roku enega leta, ne. Pojdimo naprej. Hotel sem pa še povedati, danes nisem zajtrka jedel, ne. Kar sicer tudi v normalnem dnevu, kadar nimam ture, tudi prakticiram, da pač jem takrat, ko sem lačen, ne na uro, kar je po mojem najbolj smiselno. In danes sem že odprl zajtrk, se pravi, kozarec sem že odprl, pa mi enostavno ni pasalo. In bomo videli, kako bo šlo čez. Spil sem pa ene 4 deci lubeničinega soka. Počasi se bližam stenam. Zasilno zavetje. Tole pa kar malo vrtoglavo gor pogledati. Je pa še zmeraj čist mere. Pred vstopom v smer pa še takle razgled. Kar težko verjeti, da sem tlele enega ujel, da nisem sam. Čas je za gorniške nastavitve, tako da palce grejo na hrbtnik.
Gremo. Takole se pa začne. Tukaj sta planini za prikraj pa za pleč. Takole čez je Bovc. Tole Krasji vrh. Zadnje je Kaninsko pogorje. Spodaj so tole Drežniške ravne. Tukaj je Drežnica. Tam sem tudi avto pustil. Kobariški stav. Matajur levo. Pa vmes Breginjski kot. Markacija velikanka. Se pa kar veselim tega vzpona. Sem slišal kar precej lepih stvari o njem. Je bil pa sprva plan, da gre z Martino skupaj na tole turo. Ampak me je glih včeraj kontaktirala, da ta vikend, danes je namreč četrtek, da bi šla v soboto tole in da bo šla, no. Jaz soboto nimam časa. In ker sem bil ker sem zdaj 2 dni tle, sem rekel, ja, noč, pa še jaz skočil tole pogledat. Imel sem drugače v planu Kanin, ampak Kanin je čisto sončna lega. Tlele pa do vrha ne bo sonca, ne, tako da pa se ni bilo težko odločiti. Malo oddiha. Se že lepš vidi, ker na planini slab, pa mislim, da je tlele noter. Nisem pa 100%, ker še nisem bil. Avto je pa že na soncu. Tlele se pa vrnkoli ne grize. Če primerjam tole Matajur, Kobariški stav pa Krasji vrh, ki so dobrih 1600 visoki, pa sem tudi jaz nekaj na tej višini. Kranje je pa 2244, tako da rečemo, da še dobro urco ali pa urca pa pol. Tole je srednji vrh, tam se po mojem tudi Molateru vidi, ki gre dol proti Zapleču oziroma za prikraju. Ampak po tem Molateri še nisem šel dol. Ne vem, kako je v tem zgornjem delu, a je sploh prehodna. Pa gremo spet malo v skalo. To je bilo pa v enih prejšnjih časih zavarovanje. Zdaj pa lepo cikca gor v takih zelo strmih travnikih. Tisti, ki niste najbolj prijatelji z višino, boste imeli tle po mojem kar izziv. Tole pa je veličastno. Teli pogledi pa te strmi travniki me malo na Loški greben spominjajo. Tam je tudi takole podobno. Ima kar razpot je tle. Aha, zahodna pod Koreno. Kakšen lep razgled. Zdaj se pa Kaninsko pogorje že več ali manj celovit. Pa tudi v Breginjski kot se lepš vidi. Zdaj se pa že ljudi tudi sliši tamle. Gre po klasični poti gor po mojem. In kar tle nadaljeval po Korenovi gor. Pa so le tamle na zahodni 3-4
takole preč, kele čez. Mora biti tudi kar atraktivno. Kakšno lepo obeležje. Čakaj pa zdaj nekako direkt gor. Že malo suhe planike. Še en pogled nazaj dol. Drugače pa tale zahodna pot, ne. To pride z te klasične poti, če greš s planine Kuhinja gor. Ma kar ne moram verjeti, tudi tam gor pred mano je nekdo. Nisem si predstavljal, da gre tle toliko ljudi, no. Pa tako, kot sem rekel, danes je četrtek. Spet malo jeklenice. Tale del je pa kar lepo zračen. V tem grebenu smo pa prišli. Pa pogled proti Drežnici in naprej dol. Pa naprej gor. Malo spet potrav gor. Kakšna stena je. Ja, pa sonček vzhaja. Tukaj je en klin spuljen, oziroma se je skala spolila. Jaz pa kar gor. Tlele je pa zaslužen opis. Naprej pa 2 lojtrci. Zadaj se že Jalec pa Mangart cvita, ampak tale greben Krnčice je fascinanten. Sem pa hotel reči, tamle pod skrinjico je en tak podorček, ene par kamnov se utrgali in en klin je malo tak, ni prav čvrst, tako da tam je treba biti kar previden. Gremo zdaj na lojtre. Ta druga lojtrca je pa malo krajša. Še en klin utrgan, ampak nič ne, tukaj nič kaj dosti ne spremeni. Zdaj pa izgleda, da sem ven z te hudega. Super, koča je že tamle, oziroma zavetišče. Evo, pa sem končno videl tegale, ki je pred mano gor po poti hodil. Marko, iz kje si rekel, da si? Doma sem z Borjane, če sem na planini, župnik. Kje pa si? Borjane, kje so? Borjana je pa pri Kobaridu. Prvič. Ja, ampak najbrž ni prav kakšna velika vas. Tam dole. Evo. Kakšna se ti je zdela Silvotova pot? Je kar za poživiti kri. Je spodobna, lepa. Pa tudi kar zračna. Ja. Tako da jaz sem podobnega mnenja. Sem prav hotel reči, da tale Silvo je mogel biti kar oren kerlc, da je tole speljal. Jaz sicer nisem imel varovalnega pasu, ampak ga kar priporočam. Pa fino, tudi zdihal sem kar zmatran zdaj. Še kaj povedal? Neč. Kaj če mi reči? Hribi so čudoviti. Lušten sem imamo tle, ful je lušten. Celo pot je bila, vsi ste videli senca, tlele gor sonček, za nagrado, razgledi so super. Gremo še na vrh. Itak. Neč pa gremo še telih 50 metrov gor narediti. Evo pogled na greben Krnčice, tukaj se bom vračal. Pa planine Zapriklepe do pleč. Tole spod smo že rekli. Tudi to že vse poznamo. Tole zdaj kele proti Trnovski planoti.
Tam dol je Patska nižina, Kolovrat spodaj, Mrzel vrh, kel naprej, bomo pa čist z vrha pogledali. Evo, dobrodošli na Krnu 2244. Če si od parih videov nazaj niste zapomnili, gremo še enkrat tajde. Batognica, evo je en jastreb tlele spodaj. Pa potem vrh nad peski, kaj je vrh Pesko meni se zdi. Zadaj Južni Bohinjski greben pa Tolminski kuk, potem Mahavšček pa Bogatin, potem Bogatinsko sedlo. Tole je Šmohor, zadaj je Velika Baba, za njo je Triglav, vmes dolina Triglavskih jezer. Pred Triglavom je Kanjevec, opa, kjer sem bil včeraj. Potem levo je Lepo Špičje, pa potem je tamle Stenar, se po mojem da vidi. No, kam to gor grem? Spodaj Krnsko jezero. Pa od zadaj pol Škrlatica, levo Razor, pa pol tale te dolgi Prisojnik, pol Vršič, pa greben Mojstrovk, ki sem tudi pred kratkim bil, do Travnika, pol pa Jalovc, Mangart, danes to pa čisto lepa je. Loški greben, najvišji vrh je Bricelk, pa smo pa tamle še Montaž, oziroma najprej je Viš, pa Montaž, pa Kaninsko pogorje. Ampak še vseeno zapravljam čas z internetom. Ja. Te 24 ur na dan je treba nekako zapraviti. Evo, midva sva na vrh še Metko pa Vlasto spoznala. So punce, vsaj mene so še malo nahranile. Ja, motivacija, vi ste bil pa motivacija za Krn. Evo, Smo vas spremljali na YouTubu. Hvala. So pa tudi punce šle iz Lepene gor, včeraj prespali pri Krnskem jezeru, danes gor, pa dol do konca. Dol. Tako je, ja. Super. Evo, vsa čast. Ja, hvala, enako. Srečno. Lepo se imejte. Uživajte. Enako, Dio. hvala. Evo, z Markotom sva se zmenila, da bo kar skupaj nadaljevala pri Krnčice, tako da bo imel zdaj sopohodnika. Ja, drugače zdaj nadaljujejo pot tkele do Krnske Škrbine, se pravi do sedla pod Batognico, pa par 100 metrov greva proti Krnskemu jezeru, pa se pa najna pot odsep proti grebenu Krnčice. Čas prihajava na Škrbino. Tako kot sem že prejšnji teden ali pa 14 dni nazaj rekel, tukaj je prav milina hoditi po tej Litravci. Te letalbe sem že prejšnji teden posnel, ali pa 10 dni nazaj, ki sem bil tle. Pa med tem je, mislim, da je Silvo klical, ki je skrbnik poti tle, in je rekel, da te table, da je lansko let zamenjal. In v enem letu se je tole naredilo s tablom, se pravi, da so se vlušile in da so neuporabne. Ja, ni poti, ampak tamle preden se čist tlele v dolino spustite, je treba se tamle markacije opaz in se gre. Ampak poti pa ni, no. Tukaj je Marko rekel. Tukaj sicer je markiran, ampak ni kaj ful zahtevno, v glavnem ciljamo tamle srednji vrh oziroma greben Krnčice. Če je bilo na Krnu gneča, tukaj je verjetno ne bom benga srečala. Je pa tukaj češla linija, italijanska obrambna linija oziroma napadalna, v času prve svetovne vojne, tako da bo tukaj kar nekaj ostankov videla. Ciljava pa drugače zdajle tamle gor sedlo. Tamle je en
oddelek gamsjega vrtca. Tule, ko sva pa na sončku, tule prav, čeprav smo na severni strani, ampak je vroče, kaj ne vem kaj. Sva prišla od tega sedla, tukaj se očitno mulatera ni začela se videti, ni da bi tle šla. Kakšna mogočna stena. Mi imamo pa zdaj tak lušten sprehod z razgledom. Evo ga, prvi ostanki jarkov, pa pogled nazaj. Tukaj so se Italijani skrivali, pa čakali, da bojo ofenzivo naredili, kaj proti Šmoharju, pa proti Peskom, kam to kažem, kaj na ono stran. Too late je tole že tle. Zdaj se bo začeli pa teli božanske razglede. Tukaj veste, da je bil nek mitraljes noter ali pa nekaj tasga. Da so kele na peske streljali. Če se ne motim, smo že na srednjem vrhu. Ne? Tukaj je pa prav spodaj. Če ste malo raziskovalni, se tukaj spod sprehodite, so prav ulice narejene, tako kar taka naselja iz prve vojne. Sicer že malo podrta pa to, ampak ja. Še enega smo tamle našla. Pohodnika. Tukaj imamo polhan tega. Res cel greben je preluknjen. Zdaj tistega, kar je bilo vredno, ali pa kakšni spominki, več ali manj so že vse odnesli v dolino. Take stvari, nekaj pa beton, pa kakšne piksne pa to, ki niso vredne, se da pa še najdeti. Tukaj imajo zdaj ponovadi ovce noter, tudi voha se jih, drugače so pa, tukaj so se vojaki noter parkirali ob kakšni ofenzivi. Tukaj je prav fascinantno, ima tako lepo široko potko, ampak nekje dobrih 2000 metrov nad morjem, razgled pa rajski. Neverjetno je, kva so to delali tle gor. Dobro so imeli vsaj kamne tle gor, da jim to ni bilo treba gor nositi. Tukaj je bil pa po mojem en malo višji čin noter, ali pa kakšno orožje so imeli, ko so imeli vrata. Par metrov pod grebenom proti Krnčici. A mislite, da so jih v dolin pekli ali tle gor? Še najn tretji vrh danes in hkrati tudi zadnji, leh, jastrebi. Cela jata. Krnčica drugače. Tega še en bo čez naj vzletel. Sem pa zadnjič zvedel, da jastreb, da je izključno mrhovinar, pa da nič ne lovi. Orel je pa in mrhovinar lahko in lovec. Dvomim, da ste to vedeli.
Zdaj se nama je pa še Luka pridružil. Nič, kaj, gremo v dolino. Za nosom pa pred ritjo. Bum. Tole je sedlo vratca ali pa vrata in po tej mulateri se bova dol spustila proti planini, meni se za prikraj. Narava se počasi spreminja, prej je bila samo trava pa skale, zdaj se pa še grmovje pridružil. Zdajle ugotavljava, da vsak ovink kakšna stopinja več. Kje si, Marcina? Malo pogled navzgor. Zdajle kar ena debata padla, pa sva na hitrca v dolino prišla. Oziroma še ne v dolino, ampak na planino. Tole je planina za prikraj, midva pa še nižji dol ureževa. Zdajle se malo spustiva do tele ceste spodaj, pa če se ne motim, moram pogledati sicer na zemljevid, ampak da ta cesta pele pol do slapa Curek. Počasi prihajava na cesto, ki naj bo peljala proti Curku. Prišla je za ovinka, pa so oba obstala, pa sam, wow. Ej, sva na pravi poti. Zdržalo. Daj malo poskač. Tole pa čisto novo je. Vsa čast. Mi tle upam, da bo kaj od slapu. Malo kapla. Gremo malo bližje pogledati. Drugače pa to potok Kozjak. In nižji dol je pač ta slavni slap Kozjak. Vmes je pa, če greš iz Drežniških Raven, se v Strugo spustiš, imaš pa hudo sotesko. Jaz sicer še nisem bil not, ampak so mi povedali, da je vredna obiska. Tukaj je drugače, če si predstavljate, je tle slab. Najboljš pa sigurno prijeti spomlad, ko se sneg topi. Ja, nečko, pridemo še, ne? Semle. Vem, pa da se gre lahko tudi za slab, pa pol iz zunaj strani slab gledaš. Tako da, pa odmeva! Tako lahko še prije, kaj za 5. A se zdaj bo hitro dol, veš. Saj kar ni prav vroča. Midva si bo prvo šla malo ohladitve ali pa osvežitve. Midva so se malo ohladila, zdaj pa nazaj na izhodišče. Zdajle sem pa kar vesel, da nisem tam na grebenu nekje. Je taka vročina. Evo ga še krasji vrh. Da se bo kar naslepo nekje dol spustila, pa upala, da kam v trne ne zavijeva tlele peš, kaj. V glavnem, takole nekje mora iti. Malo so si popestrila pot z brezpotjem, da bo pa tlele naprej probala nekje
pot najdete. Na cesti smo že, zdaj samo moramo ugotoviti, na kateri. Tukaj smo se ustavili na eni malci robide. Ni jih toliko, kot jih je bilo tam nad Javorcem, ampak za zobe umazati ni bilo super. Spet prečkava Kozjak, ima kakšne zanimive skale, oziroma struga. Evo, mi dva so prišli do konca najnega druženja za danes. Tlele Marko zavije levo po cesti gor, jaz pa verjetno po cesti dol, ali pa še ne vem, kam bom šel. Ej, ful hvala ti. Hej, lepo, da ste se videla. Moram malo odložiti stvari. Hvala za vse posnetke. Ja, društveno je bilo. Malo tudi vmes sem imela kar take konkretne debate. Tako da, super. Do naslednjič. Ja, srečno je. Še enkrat. Hvala. Adijo. Adijo. Zapustimo tole cesto. Super, zdaj pa zgleda, sem na tole razgledišče še prišel. Še 10 minutk, pa sem pa avto. Evo ga, moj krog je zaključen. Še spust do avta, pa je to za danes. Ja, na dan bo še treba prijeti, pa tudi nekaj pojesti. Dale, v avto imam en smuti, ga bom zdaj verjetno takoj pojedel, potem bom pa v eno štecuno zapeljal, verjetno Mercator, pa ene pol lubenice, ki jo imajo sam po 49 centov. Ne moreš cene hrane dobiti, razen če iz vrta vzameš. Nazaj v civilizaciji. Evo, frišal sem se, zdaj sem se tudi najedel, vsaj za nekaj časa, pa tle je bil še en mlajši par iz Prekmurja, je tudi neverjetno, par dni nazaj mi je pisal glede kanina pa rombona pa tako, in tako si sam rečeš, kakšna je verjetnost, da se tako srečaš ob Soči, on je dal prvič v Prekmurju, oziroma prvič v Posočju iz Prekmurja, pa da mi še piše par dni nazaj in zdaj se tle srečamo, tako neverjetno. V glavnem smo se kar zaklepetali, zdaj pa zaključek. Mislim, da kar več ali manj sem že kar povedal, Meturo, krog vrhunski, sicer kar precej dolg, tudi kar nekaj pavz so si pol tudi privoščila z Markotom, tako da tura celodnevna, ful lepa. Tale pot Silva Korena, kakor sem tudi že rekel, oziroma smo oba rekla na vrh, ni odmuhno, mogoče kar malo bolj, malo večji izziv, kot sem mislil, da je.
Tako, in niti ne vem, s katerim vzponom v Sloveniji bi se ga dal primerjati. No. Mogoče res s Hanzovo na Prisojnik, ampak je tole je kar bolj zahteven. Je pa ful je raznolika, ne. Tiste strme trave, izpostavljen, pač malo grebena, jeklenice, nekaj prečenja, tisti zračen del, lojtre, tako res ful bi mogel ene par vzponov v Sloveniji sestaviti skupaj, da lahko s tem primerjam. Vesel sem, da sem šel, ful dobra tura, dober vzpon, res vsa čast tej ekipi, ki je tole zrihtala, tako da super je. Danes res prav neverjetno, koliko sem enih ljudi spoznal oziroma videl tako, da smo padli v debato. Tako, ne vem, prvo pridejo taki dnevi, včeraj naprimer nobenega ali pa sam na vrh tam smo se videli, pa pol nobenega, danes pa celo turo, pa tle, pa povsod, tako res noro. Da nam predolg, lepo, da ste ostali z mano do konca, verjamem, da ste uživali, res je bil super dan, še zdaj je. Hvala, ki me podpirate, hvala za vse lepe besede, za komentarje, za res hvala. Pa nič, pojdite v naravo, uživajte, radi se imejte, bodite dobre volje, uživajte na sončku, koga objemite, radi se imejte, sem že rekel. Pa se kmalu vidimo, ne. Čau.